Pozdravljeni, dragi učenci! Danes boste spoznali snovi. Se pravi, da bomo odgovorili na dva vprašanja. Kaj je in iz česa je? Kaj pa to sploh so snovi? To je nekaj, kar lahko prijmemo v roko. Lahko je trdno ali tekoče. Kamorkoli se obrnete, ste obdani z različnimi snovmi. Predmeti okrog nas so sestavljeni iz ene snovi, lahko pa so sestavljeni iz različnih snovi. Na sliki vidimo les, vodo, steklo, blago, kamen, papir, plastiko in kovino. Vse to so snovi, ki jih vsak dan opazimo v našem okolju. Snovi pa razdelimo na trdne in tekoče. Vsi te snovi lahko različno oblikujemo. Trdne snovi režemo, lomimo, ščipamo, kopljemo, drobimo, meljemo, mešamo, žagamo, valjamo in tako dalje. Trdne snovi so miza, stol, škarje, kozarec in druge. Tekoče snovi pa lahko prelivamo, mešamo, segrevamo. Med tekočine spadajo voda, olje, med, sok, kis in druge. Predmeti, ki jih vidiš na sliki, so iz kovine. Prepoznaš vse predmete na fotografiji? Verjamem, da jih. Predmeti iz kovine so na tip gladki. Kovina se lahko oblikuje in reže. Na sliki pa vidimo ključ, kuhinjski pribor, posodo za kuhanje in igle. Še veš morda za kakšni predmet, ki je iz kovine? Les je naše naravno bogastvo. Če primete v roke lesen predmet, boste občutili, da je na vtip topel. Les lahko žagamo, režemo, brusimo in oblikujemo na različne načine. Iz lesa so na primer številne otroške igrače, mize, stoli, klopi, deske, omare, pa tudi sani. Steklo je prav tako na vtip hladno. Če nam stekleni kozarec pade na tla, lahko poči, ali se razbije, lahko pa se tudi zdrobi. Če se ozreš po stanovanju, bo zagotovo opazil kaj iz stekla. Si pogledal naokoli? Opaziš lahko okna, ogledalo, morda kakšno vazo. Iz stekla pa so tudi očala, ki pa so sestavljena še iz drugih snovi. Morda veš katerih? Na sliki pa že imamo predmete iz plastike. Plastika je povsod okoli nas, je namreč en izmed najbolj razširjenih materialov. Plastika je na vtip gladka. Če jo imamo na vročem, se lahko stopi. Verjamem, da imaš doma kar nekaj plastičnih igrač. Plastične pa so tudi plastenke, vrečke, pribori in krožniki za enkratno uporabo. Papir lahko oblikujemo na različne načine. Lahko ga trgamo, režemo, gubamo in strižemo. Narejen je iz lesa. In da lahko dobimo liste, moramo podrti ogromno dreves. Iz papirja so vrečke, bankovci, toaletni papir, knjige in tudi krožniki. Naša oblačila pa so iz blaga. Blago lahko oblikujemo na različne načine. Lahko ga režemo in šivamo. Lahko pa se nam tudi zgodi, da se raztrga. Nekatero blago pa vpije tudi vodo. In na koncu imamo še kamen, ki se oblikuje na različne načine. Lahko se polaga, brusi, na vtip pa je hladen. Iz kamna so različni kamniti mostovi, stopnice,
kipi, pa tudi kakšna stena. Danes smo torej spoznali različne snovi, pri tem pa ne smemo pozabiti na nekaj zelo pomembnega. Ko predmete zavržemo, moramo biti zelo pozorni, da jih odložimo v prave zabojnike. Ti predmeti se bodo nato reciklirali in iz njih bomo dobili nove predmete za ponovno uporabo. Naš planet ti bo zelo hvaležen. Sedaj pa še naloga. Črtasti zvezek razdeli na 7 okenc. Vsako okence zapiši ime ene snovi, ki si jo danes poznal, ter nariši najmanj 2, lahko pa tudi več predmetov iz določene snovi. Če želiš, jih lahko tudi prilepiš iz kakšnih revij. V pomoč pa ti je lahko spodnji prikaz. Verjamem, da ti bo dobro šlo.